Živijo tukaj Metaž Tehno zvezdja. Tale škatljica je v bistvu kar zanimiva, ker do zdaj smo imeli samo nekak obljubo teh popolnoma brezžičnih slušalk. Edine, ki so v bistvu res bile vredne nakupa, so bile Appleove AirPods. Zdaj pa počas prihajajo v prodajo tudi modeli drugih proizvajalcev, take, ki so dost zanesljive in tudi cenovno v redu. Tole so Ankerjeve Soundcore Liberty Lite, nov model, ki je v bistvu tudi zelo cenovno ugoden. To je ena tistih glavnih stvari, ker te slušalke stanejo v tujini 60 evrov. Zato pa v bistvu niti ni prav velikih kompromisov, ni bilo treba sklepati proizvajalcu, ker ena stvar je to, da so v bistvu izgledajo dost takole luštno, dost malo motijo v ušesu, niso prevelike, tudi saj meni kar lepo stojijo noter, dobro, čez nekaj časa jih pač začneš čutiti, ker so pač noter v ušesnem kanalu, ampak to je pri vsakih takih slušalkah tako. Druga stvar je to, da pač dobro, baterija zdrži sicer tiste 3 ure, mogoče 3 pa pol, nekaj takega, ampak imaš potem tukaj tole škatljico, kjer se slušalke polnijo in je vsega skupaj za še za saj dvakratno, če ne še za trikratno poslušanje, tako da v bistvu poslušaš nekaj časa, jih potem odložiš noter, kjer se začnejo takoj polniti in imaš potem spet čez, ne vem, 15 minut, pol ure imaš praktično napolnjene in lahko poslušaš naprej, tako da res redko poslušaš toliko dolgo skupaj, da bi bila ta, da bi bil to, ta trajna baterija, da bi bilo to problem. In tretja stvar, kar pa je, je pa zelo dober zvok daje od sebe. Čist ne glede na ceno, so res zvočno zelo ravnotežene, mislim, nimajo sicer pretiranih basov, so pa po vseh frekvenčnih, po vsem frekvenčnem spektru dosti dobro pokrite in v bistvu čist primerljive z marsikakšnimi žičnimi slušalkami za ne tistimi najcenejšnimi, ampak kakšnimi takimi solidnimi. Tako da z tega vidika so tudi kar presenetljivo dobre. Zdaj imajo sicer nekaj pomankljivosti, primerjavi s kakšnimi dražjimi, recimo pač nimajo tipal tukaj noter, tukaj samo zapolnjeni, nimajo tipal, da bi zaznavali, kdaj so v ušesih, ker pač kakšne druge znajo takrat, ko jih daš iz ušes ven, da prekinit predvajanje, te ne. Tudi kar se tiče tega, kaj lahko počneš na teh, na tej površini, kjer se da pritiskati, je v bistvu samo za recimo pauzo ali pa predvajanje ali pa za dvigant telefon, recimo za oglasice, ni pa recimo za glasnost, to je treba na telefonu početi. In pa tudi recimo takrat, ko se pogovarjaš z njimi po telefonu, je mogoče treba malo ven vzeti iz ušesa, ne da ni čist noter zabita, ker v bistvu toliko duši zvok, da se potem že sam sebe težko slišeš, tako da se potem težko pogovarjaš. Ampak po drugi strani pa takrat, ko poslušaš glasbo, je pa to v redu, ker recimo sploh, če si v kakšnem bolj hrupnem okolju, kar dobro zadušijo, čeprav nimajo tega aktivnega odpravljanja šumov, hrupa, ampak toliko dobro zadušijo, da se v bistvu kar dobro sliši, tudi na letalu se da čist mirno poslušati glasbo ali pa gledati filme. Ta reč ima nekaj manjših pomankljivosti, ampak v splošnem je pa zelo v redu sploh pa za ta denar in kaže, da v bistvu ti čepki so res tista stvar, ki se v trenutno pri slušalkah najbolj splača gledati.